Križišče Žvirče Ambrus je ta hip v žužemberški občini najbolj nujno obnoviti, je podaril župan Jože Papež. Še letos naj bi tako stekla obnova. Za občino Žužember bo ta križišče pomenil glavno povezavo ne samo za občino Žužember, tudi iz Kočevja, kateri grejo v Ljubljano in imajo včasih mogoče lažji prehod in bližji prehod kot čez Ribnico in čez Škofljico, da grejo čez Hinje, Žvirče, Zagradec in pa Ivančno Gorico na avtocesto. Za naložbo še pripravljajo projektno dokumentacijo, zato je prezgodaj oceniti, koliko bo stala. Ja, recimo, da predvidimo v roku parih mesecev, na nek način bomo lahko oceno rekli. Same ocene predhodno pač ne morem. V Žvirčah pa si želijo tudi celovite obnove ceste skozi vasa je v slabem stanju. Za nič. Glede, se pogledate sama rebra, sama nič od nič. Koliko pa je tukaj prometa dejansko? Je to zelo prometna cesta? Prometa je zjutraj kar dost in čez dan je dost prometa, zelo dost. Ko sem jaz prišel sem hiš pred leta 70, 72, je bilo mogoče dva avta na dan, zdaj jih je 200. Tudi to je pomembno za občino Žužember, tudi tem je tekla današnja program in to se pa navezuje na cesto Smuka, Hinje, Prevole, Žvirče. To imamo pa tudi dogovoreno, da gremo pa drugo leto postopoma v ta projekt. Ki bi ga lahko dokončali v letu 2023, prej bo to težko. Verjetno vsi veste, kaj nam je v bistvu na nek način podrl letošnje pripravljene plane že koronavirus. Nekako se pobiramo nazaj, pridobivamo določena sredstva. Z rebalansom verjamemo, da bomo dobili tudi odzeta sredstva nazaj, tako da bo tudi naše delo, bom rekla, normalno steklo, kot smo nekako predvidevali v začetku leta. To pa je ključno za razvoj podeželja, dvig kakovosti bivanja občanov in ohranjanje delovnih mest.